Pozdravljeni, dragi veseljaki, veseljakinje, vsi gledalci televizije Veseljak in pa poslušalci Radija Veseljak. Ob Božiču vam želim vse najboljše, mir, srečo in zdravje. Ljubezen pride sama po sebi, če le vse to, kar sem naštel, je tudi v kompletu. Imejte se radi, srečno 2020. Čau, mi smo Gadi, ob prihajajočemu prazniku Božiču vam želimo, da ga bi preživeli čim bolj mirno v krogu tisti, ki jih imate radi in lepo, lepo se imejte z njimi in se imejte tudi radi. Živjo, mi smo ansambel Roka Kastelca in vam, našim veseljakom, želimo vesele in blagoslovljene božične praznike. Zdravo, mi smo Mladi Gamsi in vsem veseljakom želimo lepe božične praznike. Skupina Hozen Dregeri vam želimo vesel in miren Božič in preživite ga v krožgu najbližjih. Ansambel Vikend vam v tem božičnem času želimo veliko ljubezni, zdravja, sreče, osebnega zadovoljstva, ljubezni in miru. Srečno 2020! Ansambel Trenutek vam želi vesele praznike in veliko dobre muzike, ter da boste preživeli praznike v družbi svojih najbližjih. Srečno 2020! Božič je v prvotnem pomenu predvsem krščanski praznik. Ne? Torej, mogoče smo malo pozabili na to, zakaj pravzaprav Božič praznujemo, ne samo zaradi daril, pa zaradi vsega luksuza in kresnički in ne vem česa vsega, ampak zato, da se spomnimo dogodkov izpred 2000 let, pa predvsem to, da smo skupaj s svojimi družinami, pa da z njimi v miru praznujemo. Mi smo ansambel Jarica in gledalcem televizije in poslušalcem Radija Veseljak želimo veliko dobre volje, vesele praznike, veliko dobre glasbe. Imejte se radi. Da gledate in poslušate TV Veseljak. Zvezde na nebu gori, upanje svetlo budi, kakor sreče.